še kakšne pumpe, daj. A, še kakšen rodovnik od vodnikov. Takšen mladi. Na današnjem državnem tekmovanju psov vodičev Caci 2016 v Lovski družini Tvore za cel. Najprej bi predal besedo predsedniku Lovske družine Tvore za cel, da nakratko pove, na katerem območju in kje se v bistvu nahajate. Gospod Simon Rudolf, oziroma tovarki. Zdravo imeno Lovske družine Tvore za cel. Lepo je, kar ste prišli v takom številu. Naše lovišče je veliko 7500 hektarov, takšne je prostora vodo. Želel bi vsem tekmovalcem uspešen dan, pa ti po naklonči se pa spet dobimo tukaj. Hvala. Še kot predsednik Lovskega tehnološkega društva Idrija, kateri je organizator današnjega tekmovanja, bi prav lepo pozdravil res vse prisotne gospodnike. Oziroma, že tako ali tako poznate pravila, pa vseeno na kratko. Izžrebali boste številke, vodnik in sodnik smo mi se že dogovorili, kdo je vsak, ki bo izžrebal številko, bo prišel do mene. Bomo napisali, katero številko je žrebo in jaz vam povedal, pri katerem sodniku je. Bi vas v svojem imenu in v imenu Kinološke zveze vse prav lepo pozdravil. Lepo je videti tako veliko število vodičev na državni tekmi. Jaz upam, da bomo vsi dobro delali in da ste na koncu zadovoljni s svojimi rezultati. Ne bi pa dolgovezil in bi s temi besedami tudi odprl to državno tekmovanje. Hvala. Miran Sušec. 15. Koliko imaš? 15. 15. Kaj spusti tega? Tukaj? Kaj spusti tega? Spusti tega, spusti.
Lovski blagor, lovski hvala. Tako, ti pa še ta devetar, to bo pozanjega. Lovski blagor. Lovski hvala. Še enkrat lovski blagor. Lovski hvala. Te pa deje na veta pes skozi. Tako, da bi jo vidiš. Je mi pridn. Bila kraje na Kurigi Marko je pa... Prišli smo v zadnji stadij današnje tekme. Kar je bilo na terenu, je zaključeno. Uspešno, vsi psi so tukaj, vsi vodniki ste tukaj. To je lepo, super. Zdaj je pa ta zadnji del, ki bo odločal o zmagovalcu, o prvo, drugo, tretjem, petem uvrščenem. Za naš LKD moram biti odkrit, ste vsi, ki ste danes prišli zmagovalci. In se vam še enkrat zahvaljujem, ker smo malo odmakljeni od samega centra Slovenije, da ste riskirali tudi to pot, precej kilometrov za vami, zgodaj ste mogli ostati. Tore se vam vsem vodnikom, vašim psom, spremljevalcem, sodniškemu zboru, delegatu Kinološke zveze Slovenije, lovski družini Porezen Cerkno, da vam koga pozabil, skratko vsem, ki ste bili danes tukaj, prisrčno zahvalo v imenu LKD-ja. Da nam bomo predolgi, prehajamo v fazo razglasitve rezultatov državne tekme. Prav lepo zdrav, pritožbe, koliko ni bo dobene. Zdaj, jaz bi upozoril, ne pogostile karkoli govor, tu je prostor, kjer se lahko dogovorimo, zmenimo. To znači, da je bo koliko to korektno sojenje v upravljanju. Žal nekateri niso imeli sreče, niso prišli na zajca, ali pa dosti dolgo gonili. Od 23 psov je 11 uspešno upravo. Tretje mesto. Alma, doma Alma. Marjan Rastriz. Gremo drugo mesto. Orkan iz Gorenje vasi. Vlade da smisla. Branko bo ne dobravi. Še malo, ej, tam pogledaj, pa najde. Marko v Rigl, Dunja Gradaška. Bravo. Hvala. Počasi, da te ne bomo kaj odkusili. Hvala. Hvala. Evo, to. Čestitke. Lej, tle, pogre noter, ne. Da, pol litra. Se bi ostanil. To mi je pokrilo. In še eno, mi imamo razglasitev. To znači, prvo mesto po LKD-ji. Prvo mesto je dosegla LKD Bela Krajina 431 točk. Prosim. Bravo. Še enkrat čestitam. Hvala. Čestitam. Evo, on dobi pa pokal. Tako, hvala. Ker v Rigel ga že ima. Čak malo. Prvo mesto. Drugo mesto je pa dosegla LKD Gorenjske 1, 297 točk. LKD Gorenjske 1. Razlik Marjan
Pa, druže, rže. Ja, sam vidu oba dva prže, kde še? Vlado, Marijan, rže. Drugo mesto, 227 točk. Joža, kani sem prišel? Zravno bi moral priti Joža, ker se zravno... Evo, en, mislim, da bolj, ali vsi trije se starejši vodnike, ki jim lahko samo kape dodamo, mi mlajši vodniki psov goničev. Tretje mesto, LKD Idrija, tudi Idrije nismo ovo spustili, 285 točk. Bravo. A še kire, Matjaž Tušar, Andrej Klaužar, Andrej Bončina. Čestitamo. Hvala. Hvala. S tem smo nekako pripeljali naš ta uradni del, ja, uradni del do kraja. Jaz se bi vam še enkrat zahvalil, jaz mislim, da je tudi organizator veliko užitko s svojimi goniči. Z moje strani bi pa sam to rekel, kar je bilo dobrega, pa uspešno speljanega povejte drugi, kar je bilo pa slabega, pa tle povejte, ampak mislim, da ni bilo, koliko vam je. No, jaz bi samo še to vodnikom, vsi ste vabljeni še noter, vodniki, spremljevalci, sodniki, obenem pa v imenu LKD-ja vsem želim srečno pot domov, pa upam, da se še kdaj v takem ali pa še večjem številu spet vidimo v idrsko-cerkljanskih hribih. Srečno. Hvala. Jaz bi se v imenu Kinološke zveze zahvalil v prvi vrsti vsem vodnikom še enkrat, da ste prišli v takem velikem številu. Upam, da se bomo v naslednjem letu tudi videli v takmu številu, če ne večjem. Zahvalil bi se, tako kot je že Slavko rekel, lovski družini Porazen, LKD Idrija, seveda vsem vodnikom na terenu. Obenem bi pa tudi čestitev ta prvo tremu vrčenim in pa vsem ostalim. Vsi ste zmagovalci, en iz več sreče, en iz manj. S tem besedam bi pa tudi zaključil to prireditev.